Monsieur Schultes. Hvala za besedo, spoštovana komisarka, spoštovana predsedujoča. Ta uredba, ta dokument ne bi torej po mnenju predlagatelja izboljšal konkurenčnost, transparentnost, manj birokracije za uporabnike. Po mnenju komisarke ponuja pogled v prihodnost, modernizacija pristanišč. Seveda pristanišče pomenijo vrate v svet. Večkrat je bilo danes omenjen tudi problem delovnih mest. Tukaj ne govorimo kar tako o delovnih mestih. Želimo si seveda dostojnih delovnih mest za dostojno plačilo in torej tudi ustrezno nadaljevanje pogajanj o kolektivnih pogodbah, ker seveda na prvem mestu je tudi varnost in pa seveda socialne pravice. Glede na to, da se bo skušal doseči čim bolj enakopraven položaj, tudi glede na evropski proračun, pričakujem, da bo tudi strani komisije poskrbljeno, kolikor se to da za uravnotežen razvoj pristanišč, glede tudi na njihove različnosti in prednosti. Hvala. Merci. Monsieur Hacker. Monsieur Hacker, pardon. Thank you very much. Tilbury Docks in my constituency are linked to 1 in 10 jobs within Thurrock. The success of those jobs relies on the success of the port.